To je novi vozni park nove slovenske televizije Planet TV, ustanovitelja od Telekoma Slovenije. Odvidite, so avtomobili zanimivi in že lepo opremljeni. Zakaj so jih postavili prav pred nacionalno televizijo, nismo izvedeli. Dejstvo pa je, da ta program še ne deluje, a vozni park, ki ga vidite, je zanimiv in zagotovo nekaj denarja vreden. Je dokaz, da smo res pred nacionalno televizijo, pokažimo še našo nacionalno hišo.